me zanima, Maca. A veš, če bi že takrat, ko smo bili mulci, pa smo začenjali tule nekaj špilati, če bi že takrat obstajala takale fontana piv, a misliš, da bi skupina Tabu sploh kam prišla? Jaz mislim, da bi vaje tekle še malo bolj tekoče. To pa ne bomim. Moram nekaj povedati, ko si tako lepo Boštjan povedal. Boštjan je bil tudi eden izmed nas na čistem začetku, ko še v bistvu ni bilo imena Tabu, je on igral kitaro, ne? Smo se dobivali. Ne? Po sem šel pa stran, pa je šel njihov uspeh sam tako gor. Evo, to. Primožo bomo dali plaketo, tako kot vedno, vsi boste pa dobile vrček, piva, poseben zeleno zlato, s katerim jo bomo večkrat pozdravljali tukaj. A sprejmete? Ste za? Sprejmemo. Sprejmemo. Zavedamo odgovornosti. Pa ne ve. Rekla je, da bo mahat se naučila, tak. A je v redu? Ambasadori Žalske fontane. Sigur, časti rundo! Sigur bomo časti.